Maček bobno, kje so bobni? Katra, vredna 275 tisoč evrov, najdražja katra na svetu, gre v roke. Črke so premehne za me, gospa, z rdečega križa mi boste pomagali. Morate tudi očala vzeti, gospa, vi tudi očala? Jaz tudi očala. Andrej, predsednik Avtomoto zveze Slovenije, podatki o plačniku, Tomaž Habjan. Tomaž Habjan! Selca, 149 Selca. Selca. Je morda gospod tukaj? Škofja Loka. Wow. En aplavz za Gorenjce. Zdi se mi čudovito, da je katra prišla preko družine Fratar na Koroško, da so se Korošci v taki množici odzvali njihovemu vabilu v tej dobrodelni akciji, ampak da je na koncu zmagal Gorenc. To veliko pove v Sloveniji. Čestitke še enkrat, hvala vsem.